Za koliko časa si prišel v Slovenijo? Ponovadi pridem za en mesec. Aha. Ja. In tako je tudi zdaj? Tako, ja. Ja. A pogosto hodiš? Poskušam 2-krat na leto. Sploh zdaj, ko imam majhne otroke, pa družina, da so bolj pokonektani. No? Ja. In koliko časa že živiš v Ameriki? Tam sem pa zdaj, bil sem 5 let, pa zdaj sem spet, smo pa mislim, da 4 leta tam, tako nekaj takega. Vmes sem bil v Sloveniji 2-3 leta, žena je Američanka, tako smo pa malo pokombiniramo. No. A mi lahko tvojo zgodbo malo poveš od Inštituta Jožef Štefan, potem si delal na Twitterju? Tudi jaz, pravno, začel sem na Štefanu, začel sem na Friju do diplomca, potem sem na Štefanu pa na Friju delal neko kombinacijo doktorata iz več razumevanja jezika. Potem pa sem med tem doktorskim študijem, moj mentorca sta zelo spodbujala, Marko Grobelnik pa Dunja Mladenič, Marko bo tudi tukaj pri vas. Tih včeraj so bila skupaj na enem eventu. Čisto slučajno, ja. Pri Marku sem bil, in je on in ostali v laboratoriju so zelo spodbujali to povezovanje z industrijo. In sem pa na podlagi tega sem naredil 3 obiske teh velikih firm, prakse, med časom študija. Ker sem bil na Facebooku, ker je bil takrat še Facebook, to je bilo še 2011, to je prva praksa. A potem Twitter pa Google. In potem med tem sem pa tudi spoznal to punco, ki je zdaj moja žena. Tako to je pa zame še dodaten faktor. A sta sodelavca bila? Ne, čisto tako, random. Ja. Tako, in potem sem tukaj v Ljubljani zaključil doktorat, pa sem potem na Twitterju bil v bistvu najhitreje uspel ta proces dati skozi z vizami, pa z vsem tem. Tako sem tam začel, pa sem bil tam leto pa pol. Kakšno pozicijo si imel na Twitterju? Kaj si počel? Naziv je bil Data Scientist, čeprav v resnici ni bil Data Science. Data Science je ponovadi bolj raziskovanje podatkov, raznih tabel, pa gledanje, kaj delajo uporabniki, pa tako. Tam sem bil, jaz bi temu bolj rekel, en tak machine learning engineer. Malo sem pomagal pri iskanju, ker Twitter ima nek svoj search, ki je še zdaj zelo slab, ampak smo se že takrat trudili. Pa delali smo identifikacijo jezikov, da lahko nekaj priporočiš tweeta, da jih ne priporočiš v napačnem jeziku. Pa gradili smo neke take zelo generične profile uporabnikov, v bistvu na podlagi tega, kar napišejo, pa na podlagi tega, kar berejo. Čeprav se je skazalo, da tekst je tam še najmanj prispeva, veliko bolj prispeva to, koga slediš. Pa, engagement, ja. Tako, ja. Ti da dovolj informacij, tako da tekst pa je imel zelo malo prispevka, ampak smo tudi to se trudili. Potem smo pa tam leto pa pol. Na koncu je bilo pa ena taka slaba sinergija. Dobil sem jih eno zelo ponesrečeno menedžerko, ki smo potem v pol leta kompletna njena ekipa odšla. Zaradi nje? Zaradi nje, ja. Pa še odpuščali so jih takrat. Tiste odpuščanje sem preživel, sem imel srečo, se je bilo zelo naključno. Kdo je bil pa direktor takrat? A je bil Jack Dorsey? Takrat je bil... Ne, mislim, da Dorseyja takrat ni bilo več. Ne, takrat je bil Dorsey, tako ja. Takrat je bil Dorsey. Potem je pa Kostolo je pa potem nazaj prišel, kako se mi zdi. Ja. Takrat je bil Dorsey. Okay. In koliko časa si bil na Twitterju? Leto pa pol približno. Ja, samo? Ja, precej kratka. Ok. Pa potem? Potem pa sem šel na Google in sem tam ostal kar 4-5 let. Ne, 4 leta, slaba 4 leta. Takrat sem začel na eni taki poziciji v eni ekipi, ki je bila neka centralna ekipa za procesiranje jezika. Spravi, vsak query, ki pride noter, vsak poizvedba, so na srču. Kako? Na srču. Bili so ena taka, tudi predvsem za search, ker je bil search je bil glavni nekako na Google, ampak načeloma tudi za druge produkte. Recimo ena stvar, ki so delali, je to za search, ko pride noter ta query, spravi, poizvedba, za vsako besedo jo razpihneš na njene sopomenke. In potem iščeš še s temi sopomenkami zadnji v svoji bazi. To je bilo predvsem temi deep learningi, pa embeddingi, pa takimi stvarmi.
Potem smo delali iskanje poimenovanih entitet, se pravi, da Google News, ki ima nek članek, da pogruntaš, kjer vsi ljudje se noter pojavljajo, pa da normaliziraš, kdo to je. Če piše Obama ali pa Mr. Obama ali pa president, to vse en in isti, da potem lažje pogrupiraš te novice, pa jih boljš pokažeš ljudem, pa spet boljši search, pa take stvari. Pa še veliko drugih takih, v bistvu klasičnih problemov v natural language processingu, v procesiranju tega naravnega jezika. Pa sem malo pomagal pri enih projektih, potem zelo hitro sem bil potem nekako posojen Gmailu. Ena manjša ekipa je šla proti Gmailu, jaz sem bil v njej in smo tam imeli tak ciljni projekt, čisti iz nule, kar je bilo razmeroma nenavadno za Google. Smo delali asistenta za sestanke. To je bila ambicija takrat. Spet, to je bilo pred vsemi temi sodobnimi asistenti. Ideja je bila, da bi naredili enega tazga virtualnega naslovnika, ki ga lahko daš na CC, na e-mail, recimo mi, da se hočeva zmeniti, da bo imela ta intervju. Namesto da imamo 5 izmenjav, ali pa še nekoga, ki ti pomaga pri tem, namesto tega samo jaz dam CC mojega asistenta, ti daš svojega in dva se pol med sabo zmenita, lahko imate v pogledu na ene koledarje, lahko pa mogoče vse prek teksta. Kjerega leta je bilo to, ko ste to To delali? je bilo po mojem 15-16. Tako, 10 let nazaj, recimo. Tako, recimo, ja. In s katero tehnologijo je bilo to narejeno, ker takrat niste imeli na voljo LLM-ov? Tako, nismo imeli LLM-ov, tako da smo potem na koncu bili to neki SVM-i, pa take klasične, zato klasično na keywordih, pa na zaporedih besed, kakorkoli. Trudili smo se leto pa pol, narejeno tako po googlovsko, da če bo uspel, potem bo lahko delali za milijone ljudi, ampak ni uspel, ker enostavno tehnologija ni bila temno. Smo se dolgo matrali. Kaj kvaliteta ni bila zadovoljiva, tako, da bi to launchil? Delalo je recimo za take demo primere, da si vedel, kaj moraš napisati. Ja. Ampak da je potem to spustil v realen svet, ker je pa veliko večja širina besedil, tam pa to ni dovolj zanesljivo delalo. In to ste leto pa pol delali in so pa ubili projekt? Tako približno, ja. Okay. Se tega je verjetno velika, ne, v Googlu? Verjetno, čeprav, veš, tak majhen projekt na koncu, dela na njem, mislim, majhen, za Googlove razmere majhen, ampak delali na tem recimo 10-15 ljudi, vse tega niti ne veš, ker če se ne pogovarjaš s tistimi 10, potem ne veš. Ja. To je bil tak fun fact, da smo v tem projektu zelo so iskali, kakšno bo ime, da se bo čim boljš, da se bomo interno prodali čim boljš. In smo bili čist zmenjeni za ime Meet. Smo imeli vse, email aliase, pa vse te slajde, poslovnice, vse smo imeli narejen. Potem so pa rekli, da prohaja nek nov projekt, nek Google Meet, ker še ni bil in so nam kar vzeli ime in smo bili zelo ogorčeni. Na koncu enemu Meetu bolj uspel, kot drugemu. Sem glih zdaj z enimi govoril, ki so v leadershipu v Googlu, in je točno to bilo izpostavljeno, da ni transparentno možno vedeti, kaj se vse dogaja v takem velikem sistemu. In tudi ekipe, kdaj nekateri delajo na neki tehnologiji, pol ostali sploh ne vejo, pa začnejo še enkrat to isto stvar delati, ali pa nek open source rešitev vzamejo, pa ne vejo, da interno se razvija točno ena taka stvar. Tako da zelo težko je pretok informacij v taki veliki korporaciji imeti dober. Zelo. Tako da pa čim več, mislim, da veliko naredijo na tem, da je pasivno odkrivanje informacij čim boljše. Spravo, interni searchi pa dokumenti, pa tako to vse zelo dobro poritan, ampak še vedno na koncu je problem. In kaj si pol, ko si šel iz Googla, si šel kam? Spravo, da še Google to zgodbo dokončam, da sem bil na tem Meetu, oziroma tem virtualnem asistentu, pa se je potem ta projekt zaključil. Med tem so pa začeli pa asistenta, v smislu Google asistenta. Se pravičujem. Ni pa nekaj, ni problema. Google asistent je bil pa nekako odgovor na Alexo. Se mi je takrat prišel, kar se mene niti ni dotikalo, ampak delali smo takrat te pržgi lučko, pa nastavi alarm, pa take stvari. In sem potem šel tam v eno tako centralno ekipo za razumevanje teh ukazov. Sprav,
z aviona pogledano je bil naša naloga, noter pride neko besedilo, tekst, mi smo delali z besedilom, spravi, iz zvoka v besedilo, s tem se nismo ukvarjali, potem pa čist mal, potem pa iz besedila, ko prideš na neko strukturirano predstavitev tega, kar uporabnik hoče. Recimo, če reče, zbudi me ob 8, ali pa hočem alarm ob 8, ali pa tako, ne, ali pa 8:00 alarm, prosim, mora to na koncu postati ena reprezentacija. In smo v bistvu gradili mašinerijo, ne, tako knjižnico, pa tako naprej, da so potem vertikalne ekipe, produktne ekipe, ena je bila za alarm, ena je bila za vreme, ena je bila za sporočila pošiljati, da so potem vsi nas uporabljali, pa mi smo jim pomagali to razumevanje delati. In to je bilo to se je potem kar trajalo 2 leti dobri in se potem še nadaljeval, seveda, ampak potem sem šel v Slovenijo, čisto iz osebnih razlogov, da še tukaj malo, da se nisem tam čisto zataknil v Ameriki, no, ko sem si želel. Tudi z ženo sva si poskusila pustiti to odprto, kje bova. Potem sem pa tukaj delal v enem startupu, Oasis Labs, ki je bil čist nepovezan s tem, kar sem delal prej v karieri. Bili so nekako okrog privatnosti podatkov, sprav, kako ščitimo podatke, pa kako jih lahko delimo. Pa vse skupaj je bilo nekako na blockchainu osnovano. To je takrat hot tema. Da se je veliko tako se Kega leta je bilo pa to? Kako? To je bilo pa Pred korono? Lih pred korono. Prišel sem takrat v Slovenijo in sem si našel službo, ki je bila napolno od doma in sem bil ves vesel, sem rekel, pa ne, na CV-ju, pa izkušnjo bom imel, ne samo CV, ampak izkušnjo bom imel, bom res lahko mogoče potem lažje poznaj našel na tako službo. Potem smo bili po 2 mesecih vsi remote. Tako tisto je bilo tehnološko zanimivo, produktno mi ni toliko ustrezalo. No. Je pa bila firma za me, mi je bila zelo na kožo pisana, ker je bila v bistvu en tak spin-out iz univerze na Berkeleyju. Hkrati so imeli pa polovico inženiringa vsaj tukaj v Ljubljani. Zelo močna ekipa, ko sem veliko ljudi poznal odprej. Tako to je bilo res luštno delati z njimi, tudi kar sem jih veliko prej poznal, tako zelo kolegijalno, čist drugačen način dela, no, kot prej. Tako, na osebnem nivoju zelo v redu, zelo prijetno. Potem sem se pa preselil med to službo nazaj v Ameriko. Bilo je fino, ker so bili pač oni tukaj in tam, tako da jim je bilo vseeno, odkje delam, zelo taka brez neproblematična tranzicija iz ene države v drugo, še naprej sem lahko delal, ampak potem pa je na koncu prevladalo to, da sem tam imel toliko več izbire na nek način. In sem potem malo gledal naokrog, pa sem na koncu spet pristal pri Googlu. Vmes so se zgodili te veliki jezikovni modeli, LLM-i, in sem na Googlu pristal na eni ekipi, ki se zdaj s tem ukvarja, na tem Geminiju sem zdaj. Ti ne delaš na DeepMindu? DeepMind je organizacijska skupina, spravi tehnično celo podjetje od Google, hčerinsko podjetje. Ampak je v Londonu, ne? Sedež ima v Londonu, ampak ima tudi tam polovica DeepMinda je v Mountain View. Aha, in ti delaš v diviziji DeepMind, ali kako bi rekla, podskupini, ampak v Mountain View. Tako. Okay. Kaj pa je razlika med tema dvema pisarnama v Londonu pa v Mountain View? Zakaj ste vi tam, zakaj so oni tam? Zakaj ni združen to? Oni so tam, ker se je tam začel. Ko so kupili DeepMind, Google je kupil DeepMind, ne vem kdaj, ne poznam zgodovine. Ja, zelo dolgo. Kar dolgo, ja. Mogoče tudi tam ranga 10 let naprej. Ja, pa še več, ja. In to je bila londonska firma. Potem pa je počasi ta divizija postala zelo vplivna, pa vedno več ljudi so imeli, pa vedno več projektov in nekako Google interno iskal, kako bo doložil zaposlene, mislim, kje bo našel za ljudi, ki bo na tem delali. Poleg tega, če spekulacija, bi si mislil, da jim vodstvo Google pa še imeti tako vplivno divizijo, ne nekje čist druge parkirano, ampak tudi, da oni jo imajo bližje, pa da bolj vidijo, kaj se počne. Ne vem. Je pa drugače, ljudje, ki so zaposleni v DeepMindu tehnično, kot recimo jaz, smo v Mountain View, v Londonu, v Cirihu, v Indiji, to na koncu vse te divizije so zelo razpršene, ko so enkrat dovolj velike. Ta DeepMind je nekaj tisoč ljudi. Nekaj tisoč ljudi je že? Ja. Ko že samo ta Gemini aplikacija je čez 1000.
Samo aplikacija, se pravi, ne, če ločva modele stran, pa. Ja, malo odvisno, kje ločnico potegneš. No. Ker je ta čisto osnovni model, ki se pa uporablja za čim več stvari, tudi za ta Gemini app, rečejo, to, ko imaš na telefonu, recimo, ne, ali pa na internetu. Ampak je potem tako, ko delamo, ko se fokusiramo na uporabo v aplikaciji, potem prispevamo podatke nazaj v osnovni model, pa delamo polnega modeliranja ali pa takih majhnih prilagoditev, ki so tehnično na vrh modela, spravo so ločen layer programsko, ampak končni uporabnik pa tega ne vidi oziroma ne ve, kje je ločnica. Tako da, ja, vprašanje je, če mu rečeš model, pa če mu rečeš potem aplikacija. No. Okay, ko rečem Google app, ko rečem Gemini app, to ne pomeni samo ta umestnik, pomeni še kaj več, tudi modeliranje. Kako si pa mogoče, če se milijon stvari me zanima, milijon, mi je prav vesel, da sva se srečala. Ampak recimo, ko so te papiri prvi prišli ven, pa so se te LLM-i začeli nekako, to je prišlo iz Google, ne? A si ti to takrat spremljal, ali kakšna je bila tvoja takrat mindset okoli tega? A si videl, da bo to velika stvar, ali tako? Ali šele z GPT modeli je to nekako? Sem spremljal približen, mogoče, ne vem, govori se, da ta paper je bil najbolj znan, je bil Attention is all you need. Tistega sem opazil tudi zato, ker sem enega od avtorjev še tako približno poznal osebno, takrat, ko sem delal jaz na asistentu, sem starem asistentu. In vsi so bili Googlovci, ne? Mislim, da večina pa vsi, ja, točno ne vem. Tako da ta paper takrat sem zaznal, tudi je bil, mislim, da je bil tudi takrat, ko je vam prišel, je predvsej pozornosti poželjno, tako da ga ni bilo težko zaznati. Veliki attention. Tako. Ampak ni pa se, po mojem, jaz nisem vedel, da bo zdaj iz tega taka revolucija, kot je bila. In tudi mogoče nekaj ljudi interno na Google vedeli, eni ljudje pravijo, ja, Google je tukaj zaspal, ali pa je bil preveč previden, imel to interno tehnologijo, pa potem niso z njo nič naredili, dokler ni OpenAI oziroma ChatGPT prišel. Ne vem, mogoče so vedeli, mogoče so dejansko imeli interno neko rešitev, ampak če je bila zelo interno. Jaz takrat nisem bil na Googlu, po mojem tudi, če bi bil na Googlu, bi moral biti prav v tisti skupini, da bi vedel, koliko je bilo to zares močno. Tako da ne, mene je tudi takrat čist GPT me je takrat zelo presenetil, ko je vam prišel. In GPT-1, misliš? Ne, takrat je 3,5 je bil tisti, ali 2. ChatGPT je 3,5, ja. Ja. Aha. Predtem nisi se z API igral, ne vem, GPT-1, GPT-2. Ne, nisem. Ne. Tudi takrat sem bil v službo, ker malo v drugih vodah, tako da malo me je zanimalo, ampak tok pa nisem, da bi to, ja, da bi tok časa v to vrgel. No, in pol, ko si videl, ok, lansiran je bil ChatGPT, a ne? Ti si to probal, a si te takrat kaj vzbudil, mislim, ne vem, kako si to doživljal. Ker si delal veliko časa, ker je tako zelo zanimivo, ker si delal na Googlu, pa ste v bistvu zelo na drugačen način parsali te besede, pa probali razumeti, a ne? Ja. Potem pa pride ena stvar, ko vse to čez noč praktično reša, ne? Ja. Tako, kakšen je bil efekt na tebe? Malo je bilo z tega egoističnega stališča je bilo, vse to, kar sem se zdaj naučil, je skoraj instantno zastarelo. Ampak čeprav to nekako veš v machine learningu, da to slej ko prej pride. Sem tukaj bil mogoče malo večji preskok, pa hitrejši, kot bi človek pričakoval. Ampak manj kot to, predvsem je bilo samo ful zanimivo, no? Šokantno. Ne vem, če je bila kaj zelo posebna reakcija, pa drugačna od ostalih ljudi. Bilo je mogoče spodbudilo to, da sem si še toliko bolj zaželel iti nazaj v iste vode, profesionalno, zato ker se mi je zdelo, da v bistvu skoraj česarkoli se lotam, bo spet na nek način zelo novo, pa zanimivo, pa razborljivo na nek način. To se mi še zdaj zdi, taka tehnologija, ki marsikdo popluva. Mislim, te RLM-i, družbeno so vznemirljivi, pa tudi nesprejemljivi za nekatere, pa tako, mislim, velike deljenih mnenj. Pa tudi gotovo veliko slabega prinašajo dolgoročno. Ampak hkrati pa tudi veliko dobrega, pa ne glede na vse to, so pa tehnološko ful zanimivi. In že samo ta del mene, ne vem, me privlači dovolj, da...
A si zato šel nazaj na Google, da bi delal na teh stvareh, ali so bili drugačni razlogi? To je bil en kar velik del. Sprav, tehnološko me je to bolj zanimalo kot blockchaini, tako samo zanimanje. Potem pa tudi, ko stopaš korak nazaj, takrat so ti hype cykli, takrat je bil ta hype okrog blockchaina počasi tonil, okrog tega je rasel. Pa niti ne, da bi hotel loviti te hype, ampak enostavno potem, ko gledaš naokrog, kaj pa bi zdaj naprej delal, industrija te malo v to potegne. Nekaj štrlivan, neka smer štrlivan in je fajn pol biti tam. Malo to, da se orientiraš tudi sam, ampak enostavno, ko gledaš, kakšne pozicije obstajajo, ali pa ko neki rekruterji tebe kontaktirajo, enostavno je veliko več ponudb za tisto temo, ki je trenutno vroča. In nekaj že organsko pol padeš malo v te vode, veliko lažje. To je bilo... Ja, v glavnem, največji faktor je v meni to, da je bila tehnologija tako nova, tako zanimiva, tako revolucionarna, da sem res hotel jo razumeti bolj od blizu, pa se je naučiti. In katerega leta si šel nazaj v bistvu na Google? Zdaj je tega 3 leta, se mi zdi. Zdaj tako zelo 3 leta, ja. In to, kar se je... Mogoče bo 2, bi moral bolj pomisliti. To, kar se je AlphaFold delal, pa releasu, a to si bil zraven, mislim, si bil takrat v podjetju? Mislim, da je bilo to pred mano, je bilo pa to, tako to je DeepMind, ampak je, tako so prej rekli, DeepMind je že toliko velik, da v glavnem to spremljam bolj na nivoju zunanjih teh press releaseov. Tudi interno potem o tem, kaj malo več povejo, pa imamo recimo predstavitev, pa tako, ampak... Ni tak občutek, da si del, mislim, da je to res isto podjetje, kot ti v bistvu iz ene druge divizije, ti morajo oni sporočati, kaj se je zgodilo, pa kaj se je dogajalo, nisi pa čisto zraven. Tako, to je, malo več že zveš, ampak ne zveš pa recimo, ali pa zveš mogoče kaj prej, če bi točno vedel, kaj gledati. Včasih še to ne, veliko teh dokumentov je pa tudi zaklenjenih na določene poddivizije, kar je edin smiselno, ker bi še te informacije parcelirale ven takoj. Ker Google ima ne vem, koliko ima zaposlenih, mislim, da čez 100,000. Ja, sigurno čez 100,000, ja. Tako da, ja, malo je že, se tudi se trudijo, da je potem nek tak občutek ponosa, pa pripadnosti, pa vse to, ampak na koncu mi zdi, da je edino racionalno, da to čim bolj ignoriraš kot zaposlen. Zato, ker na koncu to še vedno relacija med zaposlenim pa firmo, pa te lahko kadarkoli pač pride neko restrukturiranje, odpuščanje. Google je pri tem razmeroma dober, sicer v primerjavi z drugimi temi velikimi firmami v Silicon Valleyju, po tem tehnološki sferi, zelo redko odpuščajo. Sploh zdaj je to relevantno, ker je to malo več nestabilnosti. Ampak na koncu še vedno, to se zgodi čist delč od tebe, na koncu to slišiš o tem, več ali manj je časopisano. Ali pa v nekem internem newsletterju pride nek mail, ki piše, tole smo danes dali ven, danes smo povedali novinarjem. V glavnem istočasno sporočijo. Zveš malo več, ampak istočasno tako. Kako pa je, kakšen je občutek, vem, da vaš direktor, se ne vem, a je on Demis, a je on CEO DeepMind, ali kako bi se to temu rekel? On je CEO, on je CEO DeepMind. Ja. Okay. Njegova izjava je, da nas čaka 10-kratnik industrijske revolucije v 10-krat krajšem času. To je 100-kratnik industrijske revolucije. Lahko to pokomentiraš, pa malo, če to drži, ali pa vsaj hype okoli tega je takšen, kako je biti tam na tisti strani obale Amerike, ko se to v bistvu vse dogaja? Več ljudi, ki temu hypu verjamejo, pa vsaj se obnašajo, kot da hype se bo zgodil. A misliš, da se že ne dogaja? Mislim, do določene mere se je gotovo zgodil. Okay, ja. Ampak, ne, da bi pa rekel, 10-krat večja sprememba sveta, pa ne bi rekel, da smo tam. Ja. Če primerjaš nekem industrijsko revolucijo z avtomobilom, z mašinami, mislim, da je vse bilo večje.
No, sej njegova izjava je, da Še to nismo tam. prihaja. Tako, to še prihaja, seveda. V naslednjih 10 Ja. letih. Ne. Mislim, tukaj mislim, da ni nihče ne more biti čist pameten, dokler se ne bo zares zgodilo. Gotovo ima on več vpogledov v to, kar prihaja, kot en tak povprečen zaposleni. Mi na koncu ukvarjamo s tem, kako zdaj rešiti en tak zelo konkreten primer, zelo kratkoročno. Višji, ki plezaš, bolj morajo ljudje dolgoročno razmišljati. Seveda me to dolgoročno tudi zanima, pa tudi lahko naredim v mislih malo ekstrapolacije, ampak koliko realno to je, pa se mi zdi zelo, zelo nehvaležna napoved. Zanimivo se mi zdi, kaj se bo zgodilo, ko te modeli toliko napredujejo, če bojo toliko napredovali, da postane robotika zelo močna. Se mi zdi, v to smer stvari kažejo. Ko bo enkrat v fizičnem svetu, se mi zdi, da to spet čist nov nivo vpliva. Jaz bom na eni konferenci raziskovanja, robotika hodijo okrog med udeleženci, pa dobiš tako prospekt z 10 roboti, kjer ga bi kupil, tako res futuristično, sej ti roboti so še neuporabni, pretežno, ampak čez 10 let jaz res mislim, da ne bojo. Jaz mislim, da kam jaz v penziji, da mi bojo pomagali zlagati perilo, pa mi pomagali vstati iz posle, pa take stvari. V penziji, ob ne mogo, recimo, naša generacija. To se mi zdi realistično. In to je bilo že taka ena velika sprememba. V tem čist svetu informatike tudi zgleda, da bo še večje spremembe. Kako daleč bo šle, pa res ne vem. Kaj pa tam živeti to, pa čutiti to, a je to, verjetno se ljudje pogovarjajo, ko greš jesti nekam, pa ali ne vem, kako je to čutiti. Jaz nisem bil v Silicon Valleyju že po moje 10 let, tako da zato sprašujem, a je kaj drugače zdaj okoli tega hajpa, ne? Zelo odvisno od teh voda, krogov, v katerih se vrtiš. V službi, recimo več se pogovarjamo o vseh novih modelih, ki pridejo ven, kaj dela ta firma, kaj dela una firma. Vsak model, ki pride ven, o njem je neki pogovorov. Ampak to je spet tako kratkoročno. Da je pa človek kar vsakeč imel prekusil neke vizionarske pogovore o tem, kje bomo čez 10 let končali. Se kaj omeni, ampak da bi rekel, da je to zdaj neka prevladujoča tema, pa spet ne lihno. Ja, v mojem okrogu tukaj je. Ja, no, to pa zelo zanimivo, zato sprašujem. Je pa ta moj krog spravljen. To je pa tako zelo, na nek način zelo prizemljeno, v dobrem in v slabem. Ko rešimo se zelo konkretne primere, vem pa, da recimo, če si samo v krogu bolj startupov, kjer morajo ljudje razmišljati, kam bojo firmo peljali, pa kam se splača investirati, pa kam staviti na nek način. Prav, že inherentno razmišljaš o tem, ne kaj bo zdaj, ampak kje bomo lahko mi konkurenčni čez let, so te pogovori gotovo drugačni. Mene to je zanimiv, ampak se ne tako, en tak predvsem abstraktni način mi je zanimivo. To se mi zdi tudi precej nehvaležna naloga. Kaj pa te driva, da delaš na tem področju? A res neke taki reševanje nekih izzivov, dejansko programiranje, ne vem. Se vem, da si to Kristini tudi v mailu omenil, da nimaš v bistvu, da se politično se ne ukvarjaš s tem, ne ukvarjaš se iz vidika biznisa, ne to, kar sem te sprašal, glede prihodnosti, da ti v bistvu bolj delaš na stvareh. To me zanima malo, kako gledaš na to, kaj te driva. Mislim, vse te biznis pa politične implikacije so, tako sem rekel, so definitivno tudi zanimive, ampak nimam tako zelo izdelanih mnen, da bi se zdaj udobno o njih pogovarjal. Sploh, če slišiš neke izjave, pa to si pa že misliš malo svoje. Veliko lažje jih obarvati, ker imaš toliko več informacij iz ozadja, pa mogoče
lažje ocenim, ali je neka špekulacija o tem, kako delč bojo šle tehnologije, ali je bolj realna, manj realna, bolj od blizu vidim to trajektorijo. Na koncu pa ja, se mi zdi, že samo to, kako rešim en tak zelo specifičen problem s temi novimi tehnologijami, že to je čisto luštna igračka, pa jo imam pred sabo, pa jo šrafam, pa nekako, ne vem, že to, kako rešujem programerske probleme danes ali pa pred enim letom, že to je drugače. Pa to zdaj ni zame unikatna izkušnja, vem, da te LLM asistente zdaj uporabljajo za kodiranje, ne? Uporabljajo zdaj praktično povsod. Ampak je mogoče še malo drugače, ko imaš eno tako v prvi vrsti sediš, no, ker se te osnovni modeli razvijajo tam pred mano oziroma skupaj z mano. Se ne vem, če lahko to poveš, ampak a uporabljate svoje modele pri delu pa kodiranju ali od kakšnega konkurenta, kakšnega drugega leba? Tako, 99% svoje. A res? Ja. Zakaj? Mislim, to pa zdaj spet do določene mere špekulacija, ampak po mojem glavna dva razloga sta, eno so stroški, drugo so pa, kar 100.000 zaposlenih. Ampak še večji vzvod je pa po mojem to, da morajo dobiti povratno informacijo o tem, kako se ti modeli obnašajo. In to najlažje dobiš od zaposlenih. Mi imamo dostop do teh modelov, ko so javni, plus do modelov, ki se še razvijajo, ko v bistvu tudi jaz, čeprav sem zaposlen v DeepMindu, pa čeprav je DeepMind razvil te modele, tudi jaz ne vem zdaj, kaj je razlika med 10 modeli, ki mi jih ponudijo, pa ima vsak neko svoje kodno ime, ampak se pričakuje, da bom poskusil, pa da bom na koncu dal neko povratno informacijo, da čim hitreje lahko, pa čim bolj to razvijamo. In na čem točno ti delaš zdaj na DeepMindu? Jaz sem pristal potem na DeepMindu spet v bistvu na asistentu, sprav produktno v istih vodah, kot sem bil prej. Od zelo osnovnih stvari, prižgi lučko na telefonu, pa nastavi alarm ob 8, do potem bolj kompleksnih, kot ne vem, preberi ta e-mail, pa dodaj intervju na moj koledar. Ampak ti ne delaš to na layerju modela, ti delaš to na layerju, ne vem, kaj Android, ki ima integriran Gemini, lahko prižge lučko, ali kako? Ali na katerem nivoju je to? To je na nivoju razumevanja. Spravi, recimo, grem lahko malo nazaj v čas, ker nivo se je malo spremenil tudi v zadnjih 2 letih. Ko smo to začenjali, je bila neka motivacija, da imamo narediti tega asistenta, ki smo ga imeli prej, take enake funkcionalnosti, kot Siri, kot Alexa, vse te iste stvari, ampak LLM-i so prihodnost, dajmo samo tehnologijo zadnji zamenjati. In stavimo na to, da ko bo to enkrat upeljano, bomo veliko bolj fleksibilni, veliko lažje bodo dajati nove funkcionalnosti, veliko manj časa bomo porabili za to, da vzdržujemo eno spodobno kvaliteto. Ker je un asistent porabil zelo veliko inženirskih resursov. In takrat sem se pridružil, pa je bilo kar težko na nek način. Tehnologija je bila še razmeroma nezanesljiva. No. Način, kako to dela, je, da je to, čemu danes rečemo agenti. So bili agenti, prej so bili agenti kul. Spravi, ta LLM ti ga nekaj vpraša v angleščini, pa slovenščini, konc koncev, ne rečeš, prižgi lučko na telefonu, in zdaj on namesto da reče nekaj v angleščini nazaj, bo napisal, ne vem, recimo Python kodo. In ta Python koda je ukaz za prižgati lučko. Sprav toolcall bo naredil. Tako, toolcall. In mi smo te toolcalle takrat trenirali, prednje je bilo to zelo popularno, ali pa prednje je bilo to taka zelo generalna zmogljivost. Čeprav razumem, vi ste definirali neke toolcalle, neka orodja, ki jih lahko pokliče model, in pa ste model fine-tunali na to, da lahko to dosti zanesljivo kliče. Tako. A to prav razumem? Točno tako, ja. Ja, točno to. Sprav, mi smo nabirali potem, pa generirali smo primere teh queryjev, človeških, pa zraven toolcallov,
In je bil to, to je bil na koncu fine-tuning, neka lora je bila na vrh. In pol ste imeli verjetno neke testne evelse, da ste to definirali, a dobro to kliče. Pa Tako. zdaj, če malo potvikam, a bolj zdaj kliče. Tako, to imamo pa konc koncev še vedno, eveli so večni, ne glede na to, kakšno imaš tehnologijo zadaj. Tako. Potem pa, to je bil začetek, ampak je bilo zelo hacky. No, tako, Kateri modeli so pa bili to takrat, ko to je ste bil, začeli? mislim, da Gemini 1.5, Okay. če se prav spomnim. Vse na koncu je delal, ampak je bilo precej ročnega trudenja, no. Pa zelo je bilo občutljivo na to, kakšne primere si dal noter, da boš s tem potvikal. Pač ta fine-tuning je bil zelo občutljiv, zelo nestabilen proces. Tako smo začeli, potem pa je prišla, mislim, tam nekje pri Gemini 2 ali 2,5, bila potem neka interna revolucija, ker je postal model dovolj dober, da smo rekli, zdaj pa bomo vse te primere, pa vse fine-tuninge bomo vrgli stran in bomo samo še navodila. Stock model. Ja, stock model in samo še navodila, tako mu rečeš, gledaj, ti si Gemini, tukaj imaš seznam ukazov, ki jih lahko kličeš, so teh Python funkcij, ne. Niso na koncu Python, ampak nima veze. In tole uporabnik rekel. In to je Klič vedno pravo. zabasen v promptu. Uh, Se pravi, model je stock, si rekel, in živi na telefonu, zdaj si izmišljujem, in on ima v promptu vedno seznam vsega, kar. Se pravi, vsakič, ko jaz njega zaženem, gre cel prompt Tako. noter. tako je. Aha, Mislim, zdaj tako, da ne bom preveč rekel spet, ne, ker ne vem, koliko je to zdaj javno, pa koliko ni, ampak tako, tudi ni čisto vedno res. Ker imaš milijon produktov, pa milijon pa v zadnjih modelov, pa teh setupov, ampak, kako bom rekel, vsaj v kar nekaj primerih je to res. Ja. So potem na vrh spet še layeri enega, lahko keširaš, pa zamrznaš določene nivoje tega, tako da zdaj, da koste zmanjšaš, pa da kaj, pohitriš stvar. tako je, tako cena pa hitrost, ja. Okay, zanimivo. Ja, in to je potem, no, recimo, začela so s tem, kaj zdaj delam, ampak zelo okvirno sem na tem področju, sprav v toolcallih, ampak prav zdaj konkretno delam pa ja, recimo na hitrosti. In je potem en kup takih malih trikov, ker njih zelo veliko ljudi dela, da stvar dela približno dovolj hitro. Ja, da vidim zdaj, kje so ostala, če grem skozi ta timeline, recimo zadnjih 2 let, kam je šel to klicanje orodij v Geminiju. Začeli smo tako, potem navodila, ja, zdaj pa smo na nivoju, kjer je mogoče to dovolj stabilno, da ta navodila malo manj spreminjamo, pa bomo spet čas usmeriti v take bolj horizontalne probleme, kot je recimo hitrost. Se to je vedno prisotno, ampak zdaj imamo malo več časa za to, tako, recimo naša ekipa konkretno. Pa potem so vedno projekti, kam vse bomo lahko to še razširili. Se pravi, sodelujemo s produkti, kot so, ne vem, ure, pa ta pametna očala, pa potem je imamo telefon, pa imamo Googlove telefone, pa Samsungove telefone, pa potem imamo aplikacijo na iPhonu, pa imamo. Ampak zdaj gre tudi na iPhone, je v bistvu Gemini od zadnje. Tudi je, tako da lahko imaš zdaj Gemini bo posod. pa Gemini, ne. Ja. Ja. Čeprav sem zadnjič bral, da je tudi Apple je tudi z Cloudom, z Antropicom, ima tudi neko zelo močno pogodbo, da boš to lahko uporabljal. Mislim, da pa na nivoju API-ja, čeprav če razvijaš svojo aplikacijo za Apple, potem te pa na Anthropic navežejo namesto na Gemini, ker z njihovega stališča verjetno smiselno, da so malo bolj diversificirani. Ja, bomo videli, kje se bo vse to ustalili čez nekaj let. Vem, da se s tem ne ukvarjaš, ampak kakšna se ti zdi ta strategija Googlea versus strategija Appla? Apple ni šel svojih modelov, vsaj teh velikih ne, trenirati? Mislim, glede na preteklost podjetij se mi zdi to oboje zelo racionalna poteza. Google je bil vedno ekspert v machine learningu, pa v AI-ju. Pa cel stack imate, ne? Tako, pa cel stack imamo, pa še uporabnike imamo, pa vse to. To ima tudi, Apple ima tega kar precej. Ampak ima Apple
ima recimo to šibkost tukaj, da se zelo poudarja zasebnost, ne? Tako da mogoče še težje pride do podatkov. Že Google, ki ga vsi kritizirajo, pa vsi se zgražajo, ko Google pograbi svoje podatke. Ja, se imamo ful podatkov, ampak na koncu je to, zame recimo kot za inženirja, je groza priti do teh podatkov. Večina tega je trikrat zredaktiranega, ne morem, recimo, že ne to, prižgi lučko, ajde, to še lahko vidim, kako ljudje vprašajo, da bi nastavili alarm, ker samo, ob 8 ga bom nastavil, ničesar osebnega noter, ne. Pa bi, da rečem, samo query bom pogledal, dam stran vse, kdaj se zgodi, kjer uporabnik, že ne morem videti, pa na tem delam. Ali pa recimo, ko smo delali, ko sem prej rekel, da smo delali na podlagi teh LLM-ov funkcionalnost, ki je enaka kot v starem asistentu, enega takega Sirija ali pa Google asistenta. Temu se je zdaj rekel Gemini, sprav nov produkt je. In ker je nov produkt, ne smemo deliti izkušenj in podatkov z starim produktom, z asistentom. Čeprav je ista funkcionalnost, ampak nobenih logov nismo smeli pogledati, nič se na njih učiti, nobenih evaluacij. Ne, evaluacije smo lahko imeli iste, ker so sintetični podatki, ampak tako, zelo je vse zaklenjeno. Tako da že nam je težko, recimo Apple bilo tukaj še teže. To pa nekako tudi Apple ni imel toliko ekspertize tukaj, nima toliko zaposlenih, ki so v tem res močni. Saj še vedno jih imajo zelo veliko ekipo v primerjavi z nekim povprečnim podjetjem, ampak mogoče težji si prvoščijo zdaj pa dati na stran, ne vem, nekaj 100 ljudi, da bo delal ta res bazični research, pa naredili naslednji preboj, pa tako naprej. Kar si zdaj vidite, da pri teh modelih 100 kar moraš prvoščiti, ker je zelo velika investicija z področja hardvera, ljudi, vsega. Tako da, ja, vidite, je smiselno. Plus, itak se mi zdi ni jasno, koliko je sploh denarja v tem, da razvijaš te modele. Ne. To je pa tak problem, ki je zelo odprt, pa spet malo dolgoročen, ampak vidi se, da vsi te odprtokodni modeli zaostajajo pol leta, maksimalno 1 leto za tem močnimi, temi zaprtokodnimi. Ne. Mislim, da se zdaj začenja malo gap večati, kakor lani. Lani so zapirali gapa, ne? Zdaj pa s temi frontier closed source modeli dejansko so spet neki preskoke začeli delati, ne? Dejansko se malo vidi, da ne vem, če je čisto jasno, da se bo ta gap zaprl. Ne vem, in to vprašanje, kaj bo, ja. Ampak tudi, če se ne bo zaprl, okay, verjetno, da se ne bo nikoli čisto zaprl, zato ker je pač toliko več denarja v teh zaprtokodnih, ne. Ampak ne vem, že pred 2 letoma so bili ti modeli toliko uporabni, da so vsi rekli, wow, to pa je zdaj revolucija. So ti odprtokodni, ki so za ston v narekovajih. So dvakrat boljši, ja. Ja, so ful boljši. In zdaj na neki točki pač bomo v situaciji, kjer so te spet v narekovajih za ston modeli dovolj dobri, da rešijo en velik kos problemov. In zdaj vprašanje je zdaj še profit v tem, da ti rešuješ, da razvijaš model, ki bo rešil pa zadnjih nekaj procentov problemov. Mogoče ja, mogoče se bo zdaj spet odprl, pa se bo še naprej odpiral, se zaenkrat tako bilo, se bo še naprej odpirala nova področja, ki jih zdaj lahko rešuješ s temi novimi modeli, ampak dolgoročno, kje se bo ustavil, pa težko reči. Ja, za večino use caseov bo na neki točki verjetno good enough ta nivo inteligence in ne bo več smiselno plačevati za dražji nivo inteligence. Tako. Verjetno, moja intuicija je tudi takšna, ja. Ampak za določen subset ljudi ali pa raziskave boš pa vedno verjetno hotel frontiera, ne. Gotovo. In ta frontier se draži v bistvu zdaj, ne. Ja, in pol tudi, če to res, kar zdaj razmišljamo, ne, da bo vedno več problemov rešljivih s temi osnovnimi modeli, boš imel vedno manj strank, tako da bo še za tiste res frontier modele, ne. Se pravi, bo za te stranke potem produkt še toliko dražji, se pravi, bo vedno bolj elitno to postalo. Ja. Se polih boš pa mogoče ta nivo inteligence, ki sva zdaj rekla, da je good enough, boš verjetno s parametri mogel manjšati, zato da boš mogoče direkt na napravo dal tak model, ne? Da ne boš sploh na cloudu ga imel. Ne?
To je pa. Pa bo ura pač poganjala nek model, ki bo, Ja. ki bo na nivoju današnjega, ne vem, opusa, ne, recimo. Ne. Ja, to je druga smer, ki me zelo veseli, pa tako se mi zdi zelo razburljiva. Ne, Je to lokalni modeli? Lokalni modeli, ja, in zaradi hitrosti, in zaradi zasebnosti, ki to je zdaj res malo škatljivo, mislim. Tako nelagodno mi je. Ne. Zdaj, čez 10 let bomo vsi na to navajeni, pa še prej. Ampak, ajde, ko smo se navadili na vse to z internetom, pa vsi podatki v eni lokaciji. Zdaj se mi zdi res, prej so bili vsi podatki v eni lokaciji, pa si se moral potruditi, da si dobil ene take actionable insights, bi rekel, v nas industriji. Da si dobil, da si lahko naredil zaključke, pa potegnil ven ene take bolj agregirane informacije, na podlagi katerih lahko nekaj narediš, v dobrem ali pa v slabem. Zdaj pa se še vedno nismo tam, da bi rekel enemu Geminiju, lej, tukaj imam petabajte podatkov, porunti nekaj pametnega ven. Ampak počas gremo v smer, ki ja, se lahko reče, povej mi, kaj veš o Mitju, in ti naredi res kar hud povzetek na podlagi vsega, kar je tam v tistih bazah. To recimo vidim interno. Ne? Interno imamo mi produkte, kjer lahko rečeš, ne vem, povej mi, na čem sem delal v zadnjem tednu, pa gre skozi vse čete, vse maile, vse sokoda, ki sem jo napisal, vse bage, ki sem jih odprl, pokomentiral. Čete, kje so te četi? A to je Slack imate ali Svoj čet imamo, Google chat. A je Google chat? Ja, ki je v Gmailu je nekako zapakiran. Okay. Zelo podobno, v bistvu Slack, ja. In če se vse to gre... Če vse to gre, tudi s Slackom bi lahko integriral, seveda pa s tudi drugimi produkti, sploh ni, to je samo en majhen integracijski del, ne. Ja, in ti naredi kar dober povzetek, no. Sploh se mi zdi, ta chat je zelo pomemben del, ker tam se veliko teh neformalnih pogovorov zgodi, ki jih prej nekaj nisi zajel. Pa pred LLM-i je bilo to težko kamorkoli noter pofutrati. Mogoče nek dolg dokument še lahko spraviš v nek povzetek ali pa dobiš nek dober latentni vektor, tako, ampak ki ga predstavlja, kolikor toliko približen, da se vidiš, na katerem področju si delal. Ampak zdaj s temi LLM-i pa res vsak stavek, ki ga napišeš v chat, se da vam potegniti pomen, pa posledice, pa tako naprej. Je to mi interno smo razvili v bistvu agenta, ki na Hermesu deluje, na svojem Mac miniju, in je v bistvu on v Slacku noter in v bistvu za vsakega posameznega zaposlenega kreira svoj memory, svoj MD file, svoj wiki. Jaz se lahko z njim pogovarjam privatno na Slacku, lahko se pogovarjam v grupi in on ima v bistvu kontekst cele firme z vidika analitike, baze, kode, pa celega Slacka. In ta celega Slacka je v bistvu res full konteksta noter o tem, kaj se dogaja v firmi. In jaz temu modelu lahko rečem, da mi naredi povzetek, kaj smo prejšnji teden iz vseh javnih grup, ki jih imamo na Slacku, kaj smo mi dejansko naredili, kje imamo dejansko težave, kaj ni bilo dorečen, kaj je bilo dorečen. Ne? In v bistvu to je neka stvar, ki sem res videl, to je prihodnost, da boš imel v bistvu na nek način zaposlenega, ki bo AI, ampak superhuman memory, superhuman, mogoče celo intelligence, eventually, in se boš res ful lažje odločil. Pa ta pretok informacij, ki si rekel pri Googlu, da je lahko problem pri taki veliki ekipi. Če ti enemu takmo rekel, a obstaja kaj podobnega tazga. In on bo vse vedel, kaj se dogaja v firmi. To se mi zdi res ful dodana vrednost za podjetje. Ja, zelo. In to sta mogoče dve mal različni uporabi. Eno je to z malo bolj vodstvenega stališča, naredi mi povzetek tega, kar se je zgodilo. Kot inženir, ki si bolj spodaj v tej hierarhiji, pa poznaš, pa se fokusiraš na to, kar dela tvoja mala skupinica, mogoče tega ne rabiš toliko zelo, ker itak spremljaš, ampak mi je pa ta drugi del zelo vreden, da ko hočem rešiti nek problem, včasih se moram sprašovati delčno okrog, zdaj pa mi je skoraj nerodno vprašati, ker grem tam naš interni search engine in on res prebere vse, kar smo se prej pogovarjali, pa kar se je nekdo drug pogovarjal, poprašal podobnega in v večini primerov najde dober odgovor. Drugo je potem to, pa ta, da imaš boljši pogled z vrha in to, kaj se v firmi dogaja, ali pa v večji organizaciji. Ja, sej, to, ko smo začela, vem, da to ni unikatno za Google,
Veliko ljudi za to dela in ja, hvala Bogu, da dela. Mm. Kako pa gledaš na to tekmo med temi velikimi hyperscalerji? Google je eden izmed njih, a ne? Podal se je v to igro, tekmo, pa recimo, da imava 4 lebe ali pa mogoče 3, ki so dejansko res zdaj na frontieru. OpenAI, Anthropic, Google bi jaz dal zraven, a ne? Tako je. Pol XAI mogoče že Tako. malo zaostaja, a ne? Kako je interno to čutiti zdaj konkurenčno tekmo? Ki je mogoče res zelo pomembna za Google, a ne? Ker če jo zamudi, če spusti žogo, a ne, tukaj, je lahko to ful uničujoče, a ne, v tej novi dobi. Ne vem, Ja, kako se interno čuti ta pritisk. Vse skupaj bi rekel, je malo osnovano na špekulaciji, da to, ko so se prej pogovarjali, ne, da med frontier model bo v prihodnosti blazno pomembno. Ko vse skupaj je malo špekulacija, ampak če se to zgodi, boš pa res v zosu, če ga ne boš imel, in na podlagi te špekulacije potem je pritisk. Čuti se, prav interno gotovo naredimo primerjave s tem, kaj delajo druge firme, in tam, kjer zaostajamo, tam je potem več pritiska, da ujamemo. Pa nasploh je pritisk, da se stvari hitro razvijajo. No. Tudi kakšni interni procesi so malo spremenjeni, malo je tako. DeepMind pa Gemini sta zelo posebna, pa izpostavljena znotraj Google. Dobita več pozornosti, tudi več resursov, večkrat lahko zaobidemo kakšne procese, tako zelo se trudijo, da se stvari zgodijo hitro, kljub velikosti. Neka prioriteta je na tem. Ja, definitivno. Z tehničnim direktorjem našim se dostikrat pogovarjava glede Geminija, da zaradi vaših TPU-jev, se ne vem, če imaš ti to informacijo ali pa če sploh lahko daš, da so to verjetno ful veliki modeli po parametrih, ampak ker je to toliko zoptimiziran, je dejansko lahko hitro, pa mogoče pocena, ne? Ker prejšnja verzija, recimo Flasha, je dejansko bil cost performance neverjeten in je mogoče še vedno iz tega vidika ful zanimiv, a ne? In sem jaz takrat ful stavil, tudi osebno tako, na Google pa to, ker sem videl, da zaradi tega celega steka, ki ga imate, verjetno ste edini, ki boste sposobni po taki ceni tak nivo inteligence nuditi, a ne? Ampak zdaj se je to malo obrnilo, ne, se mi zdi, s tem 3,5 flashom, ki je bil kaj pred enim mesecem releasen. Šele, ja, to mislim, ja. Zdaj je bila ta konferenca, ne. Ker se je pa stvar 3-krat podražila, ne? Ni bil pa tak skok v performancu in smo bili čisto tako razočarani, dost interno. Zdaj spet, Google je res zaperil ta gap, zdaj pa je spet mal, a ne, zdaj sta spet OpenAI pa Anthropic mogoče šla mal naprej, a ne. To, ne vem, koliko mi lahko poveš, a ne, ampak interno, kako se gleda na to, kar sem zdaj povedal. In tukaj težko komentiram, tukaj gre to bolj na nivo tistih pogovorov ob kosilu, ki niso zelo informirani. In tako interna perspektiva malo drugačna, spet zame, ker sem samo kot uporabnik tega, če gremo na to perspektivo, cena vsega itak nič, ne, zame, ampak hkrati pa ni, zato ker bolj kot so modeli dragi v smislu tega, koliko porabijo čipov, težje mi pridemo do čipov za nove produkte, za interno uporabo. Tako da z tega stališča se čuti mogoče, ne da smo razočarani, da moramo več plačati, ampak ja, to je, da je constraint. Zelo pazimo na to, koliko bomo porabili čipov, kje bomo klicali modele, koliko velike modele bomo klicali, zato da šparamo na nek način. Malo druga valuta, ampak. In interno ti ne uporabljaš Clauda, recimo pri kodiranju?
to je tisto, kar sem rekel, 99% uporabljamo svoje modele. Ja. Neki imajo nek tak dostop, ampak v glavnem ne. A misliš, da imate tukaj, da je to nek handicap? Ker cela industrija v bistvu zdaj, jaz zelo malo poznam, mogoče celo nobenega programerja, ki bi, recimo zdaj trenutno, se to se lahko jutri spremeni, da bi pri kodiranju uporabljal Gemini. Ja. Zdaj trenutno je itak 5.5 od OpenAI-ja, full uporabi prek kodeksa, pa itak Claude, sej to. Ja. Ja, tam je Anthropic na to dobro stavil, Claude je res močen tukaj. A misliš, da imate handicap zaradi tega? Jaz bi rekel, da je malo handicap, ker toliko sem uporabil Clauda, da ja, po moji oceni tudi boljši. Jaz mislim, da je to čist zavestno stavijo na to, vodstveni stavijo na to, da pač moramo izboljšati svoje modele. In tudi že samo to, da smo toliko, da smo do neke mere nesrečni interno, da nimamo Clauda, ampak imamo Gemini, žene, ja, celo podjetje. In smo se, to je tak royal we. Firma se je fokusirala na kodo. Lahko samo rečem, smo na nek način, ker vsi zaposleni pa tudi se trudijo prispevati neke povratne informacije, pa tako naprej, pa testirajo. Ampak core ekipa, ki je razvila model, je bila povečana in se je fokusirala zelo na kodiranje v zadnjega, pol leta. Približno, v zadnjih cajtih je fokus na kodiranju. In bi tudi jaz rekel, da je efekt. To je ta 3.5 že nekaj časa z nekimi preview verzijami tega kodiram, pa bi rekel, da je zdaj... 3.5 Pro? Boje. Ker tega ni še zunaj public. Ne, 3.5 Flash, 3.1 Pro. 3.1 Pro pa 3.5 Flash, sta zdaj publicly od zunaj. Tako, ja. Tudi v glavnem... Pa, kako sem rekel, pa polnenih kodnih imen, ki tudi čisto točno ne vem, kaj je zadaj. Okay. Ker tudi meni ne povejo. Zato, da pol ne grem na intervju, pa nekaj preveč povem takole. Ja, razumem. Sej, spravim, edin racionalno. Ampak nima toliko veze te specifike, ampak nima specifika toliko veze, ampak te novejši modeli so opazno boljši, bi rekel. Tako da je handicap mogoče bolj bil, kot je, mogoče še vedno malo je, ampak mislim, da je bila poteza v pravo smer, tako je videti. Upam, da bomo zaprli ta gap. Ja, super. Ja, mislim, da lahko tukaj imam še nekaj vprašanja, ampak ne morem na javno. Tako, ful bi se ti rad zahvalil, da si vzel ta čas, ki si tukaj zaradi družine pa takih obveznosti, da si vsem prišel na tako stvar se malo pogovoriti. Ja, z veseljem. O tej revoluciji. Ja, hvala za povabilo. Mene zanima, kako zgleda. Ja, bodi dobro. Tako, hvala. Hvala ti.